Lepo zdrav iz kompasove dnevne sobe. Danes sem z vami Vesna, z mano je pa ponovno po dolgem času, me zelo veseli, Miha. Živjo Vesna, tudi živjo. Mene veseli, da sem spet nazaj v tej super dnevni sobi. Danes, ne, kolikor si mi ti povedal, greva na Rodos in tam ti nisi bil sam na dopustu, ne, kar malo boljš poznaš. Drži, kar na veliko teh otokov, grških otokov, nisem bil na dopustu, tako da tudi na Rodosu sem bil že kar nekaj let nazaj predstavnik in pa vodnik in super je bilo. Pa glede na to, da tudi letošnje leto s kompasom potujemo tja že od prvomajskih praznikov naprej, s posebnim letalom vsak teden. Boš tudi letos predstavnik na Rodosu? Ja, rad bi bil, ampak glede na to, da imam kar veliko drugega dela, zdaj na kompasu bom letos dal prednost kakšnemu drugemu vodniku, predstavniku. Bom pa jaz izbral predstavnico ali predstavnika za ta čudoviti otok. Super. Jaz na Rodosu sem bila, me je zelo navdušil, ampak bi kar te prepustila besedo, da nam ga malo bolj predstaviš. Ja, Vesna, zagotovo se moraš vrniti še enkrat nazaj. Zdaj, če si bila samo enkrat, je sigurno otok, no, ki ga moramo večkrat obiskati. Pa mogoče mečka, no, da predstavimo sam otok. Je otok, ki se nahaja v Vzhodno-Egejskem morju. Je eden izmed večjih grških otokov. Da si bomo mečkem predstavljali, kako je velik. Obliko ima kot nekakšna ost, konica. Tako da razdalja nekje 80 km je dolg in nekje 38 km je širina, najdaljša širina bomo temu rekli. 1400 kvadratnih kilometrov približno, tako da ja, ga lahko v enem tednu 14 dneh kar si ga dodobra ogledamo, nikakor ne celega. Približno 120 tisoč prebivalcev z glavnim mestom, kot je ime otoka, tudi glavno mesto je Rodos, ima pa približno 50 tisoč prebivalcev. Ogromno obale, seveda je otok, tako da okrog in okrog obala. Na eni strani zelo primerna za počitnice, bom rekel, se pravi, da so lepe plaže. Medtem ko na drugi strani pa kar vetrovno, kar pa že vabi v bistvu tudi tiste, ki imajo radi šport, recimo surfarje, kajtarje, je res na Rodosu super, sploh na te čisto južni strani otoka, na tom so zelo znane te točke, ki so priljubljene pri, recimo pri surfarjih in pa pri kajtarjih. Drugače pa sam otok je tudi malo hribovit, najvišja gora je Ataviros, 1215 metrov visoka gora, bil sem na njej, Vesna, bilo je lepo. In pa seveda ima ogromno tudi naravnih in pa tudi arheoloških znamenitosti. Ne. Rodos je zelo bogat tako po zgodovini kot po naravi, tako da res za vsakega se nekaj najde. Si že omenil, da se na otoku praktično za vsakega nekaj, mislim, vsak del je za nekoga bolj primeren. Kako je pa za družine oziroma za otroke? Kaj bi jim priporočil mogoče, kjer del otoka? No, zagotovo družine vedno nekako tudi prašajo, kakšne lepe plaže, da se lahko otroci tam, kakšne fajn namestitve recimo. Tako da je primerno, kamor gremo na počitnice, so zagotovo te nekako glavne turistične cone, ki so zelo razvite, ki imajo super namestitve, kjer najdemo tudi za otroke recimo super stvari. Tako da tukaj bi zagotovo omenil mesto Rodos, se pravi ta novi del, kjer so tudi hotelčki in pa čudoviti stari del mesta Rodos. Potem je tukaj turistična cona Faliraki, izredno razvita, tako za mlade najdemo tam veliko, kot tudi za družine, zelo primerni hoteli in krasne, krasne dolge plaže, tako peščene, kot tudi te z majhnimi kamenčki. Potem je tukaj čudovita vasica, vsaj meni Kaliteja, tudi tam zelo lepo, tam so tudi izviri vode, tako da tam še nekje najdemo, če raziskujemo, da gremo na kakšen spreko, tam še najdemo recimo tudi kakšne naravne terme, tako da lahko se tudi za kakšno leto pomladimo. Potem pa je tukaj še čudovito mestece Kolumbija in pa seveda ne smemo spustiti tudi Iksije, mogoče malo bolj vetrovna in pa seveda tudi samega mesteca Lindos, ki je čudovito, čudovito mestece tudi z turistično ponudbo. Zdaj, meni je, ker se to že omenil, meni je recimo staro mesto Rodos res bilo eno tako do zdaj najlepših mestec tovrstnih, kar sem jih videla, res je postil pečat na meni. Kaj je pa tebi en tak potiček? Zagotovo ti je cel otok pač zlezel pod kožo, pa vse, kar si doživel. Kaj pa je en tak potiček na otoku? Ti je še posebno. Posebno.
Zdaj, Vesna, zagotovo je to staro mestno jedro Rodos, je res čudovito. Tudi meni te večerni sprehodi v tem mestecu po teh ulicah res čudovito. Notri imamo, se pravi, res veliko stvari za videti, od mošeje do recimo tudi še ostankov te ulice, kjer so bili znani vitezi, pa do sodobnih barčkov, restauracij in tako naprej. Tako da ja, zagotovo eno izmed mojih čudovitih točk je tudi staro mesto Rodos. No, več sem imel takih točk, ne samo staro mestno jedro Rodos. Meni osebno je bilo najboljše in najlepše iti v mestece Lindos. Ne samo Lindos, to se pravi na Akropolo, pač pa tudi okolica, tam sem najdel zase take čudovite plaže, kjer sem lepo užival v tistih prostih uricah. Tako da Lindos zagotovo, potem pa je tukaj še Eptapiges, to je en tak manjši naravni park, kjer je 7 izvirov, so take krasne sprehajalne poti, zelo zeleno, okolica z borovci, s cipresami, tam sem najdel, bom rekel, tudi svoj mir in pa seveda tudi ulice v Falirakiju in pa v Rodosu, to pa govorimo o teh ulicah, kjer je tam od 10. ure zvečer pa do 3. zjutraj se tudi kaj za mlade najde in za tiste, ki radi malo zaplešamo lepo v nočnih urah. Miha, glede na to, da res poznaš veliko grških otokov, kaj bi pa mogoče na Rodosu izpostavil, da tam lahko doživiš ali vidiš, kar na kakšnem drugem mogoče se ne da, a ne? No, prvo, kar mi pride na misel, je ta dolina metuljev, imenovana Petaludes. Velikokrat sem bil tam, vsi si predstavljamo, da tam vidimo na milijone in milijone pisanih in lepih metuljev. Mogoče, da povem, realno stanje te doline čudovito je. Čudovito je predvsem zaradi narave, krasne sprehajalne poti, potočki, majhni slapovi, kaskade in pa seveda tudi te metulje, ki jih vidimo v teh poletnih mesecih, nekako predvsem med majem in pa septembrom, takrat jih je največ. Ne pa si zdaj predstavlja, da je to milijone in milijone metuljev. Teh metuljev je dejansko vse manj, vendar se jih še vidi. Je pa res čudovita narava, no, ki ni tako poznana po nekih drugih grških otokih. Sprehajalne poti na redkih otokih vidimo dejansko manjše slapove, potočke, tako da res je ena super zadeva. Potem pa tukaj se spet dotakneva tega starega mestnega jedra Rodos, zagotovo tega ni na drugih grških otokih. Res še enkrat bomo poudarili, za tem obzidjem se skrivajo tako lepe ulice. Jaz mislim, da sem to najmanj tisočkrat prehodil, Vesna, pa bi še tisočkrat prehodil, pa vedno najdel kam novega. Ker je prišla recimo na obisk, no, ko sem bil predstavnik, tudi moja prijateljica, takrat sva za ta sprehod po tej glavni ulici, jaz če sem šel sam, sem potreboval 10 minut, ko je bila pa ona z mano, ker so tam tudi prodajalne z zelo lepimi spominki in tudi raznimi ogrlicami, verjamem, se sva pa potrebovala malo več. No, tako da to sta mogoče dve takšni točki, pa ja, vsak otok ima nekaj svojega, tako da tudi Lindos, ne, je eno tako mestece antično, ki ga drugi ne vidimo. Prav tako pa te manjše vasice na mogoče bolj južni strani otoka, kjer najdemo res take tipične vasice z tipično rodoško hrano. Zdaj boš vprašala verjetno, kaj je pa tipičnega rodoškega. Malo drugačno vino, kot je na drugih otokih. Kaj pa recimo grška zgodovina, grški bogovi, sledijo grški miti? Sigurna sem, da imaš kakšnega v rokavu. No, teh je ogromno in Rodos, to nisva omenila na začetku, Rodos imenujemo tudi otok Sonca. Mogoče veva zakaj, zaradi tega, ker zaščitnik tega otoka je bil bog Helios in bog Helios je bog Sonca. In sam otok, v bistvu ne tudi ime Rodes, Rode, kot se je včasih otok imenoval, je v bistvu dobil zaradi tega, ker je Zeus, vrhovni bog, podaril ta otok, se pravi Heliosu, bogu Sonca. Zraven pa mu je podaril oziroma je dobil tudi veliko ljubezen, to je bila nimfa imenovana Rode in potem v bistvu tudi ime Rodos. To je nek mit, to je legenda. Poznamo pa še eno tako zanimivo legendo tudi o mestu Lindos, kjer še danes stojijo ostanki Akropole. No, tudi tam je, kako je nastala v bistvu sama Akropola. Tam je prišel eden izmed Grkov, je tja prišel s svojimi 50 hčerami. Je tja prišel in v bistvu začel graditi to obzidje. Prišel pa je tja, imel je teh 50 hčera, ki jih je v bistvu skril za tem obzidjem. Skrival pa se je pred boginjo Hero.
No in tudi danes, ko imamo izlete na samem otoku Rodos, vedno obiščemo tudi akropolo v Lindosu. Lindos je še ena čudovita vasica, skozi katero se tudi lepo sprehodimo. Pot do tja je malce hribovita, nekaj stopnic, mi gremo vedno peš. Kaj ti zagotovo smo že vsi prebrali o Lindosu, tisti, ki malo poznamo Rodos, da gremo lahko na ta hrib, na to akropolo tudi z oslički, vendar pa mi ne gremo z oslički. Mi, osličke, ki so tam lepo z našimi gosti, vedno gremo do njih, jih malo pobožamo, to je spet ena super točka tudi za otroke, tako da gremo lahko tudi družine z otroci, ajmo na zgodovinsko obarvan izlet, ne, super na Rodosu. No in mi te osličke gremo samo malo na hranik, jih malo pobožamo, no in mi se vedno potem sprehodimo lepo do same akropole. In vesno, tudi poleti, ko je vroče, se spomnim je še ena anekdota tukaj, ko je bilo zelo vroče, mislim, da je bilo julija, ne spomnim se natančno, je le že nekaj let od tega, ko sem bil tam, smo se odpravili na ta izlet, no in bila je z mano tudi ena družina in jaz sem že na avtobusu tudi otrokom razlagal o mitih, legendah in tudi o Lindosu in tudi o teh osličkih. No in potem je ena hčerka, ena punca je lepo rekla, da mami bomo pa jahali oslička. Ne? In mami razlaga, ne, je Miha rekel, da bomo šli jih samo pobožati. No in tako, ko smo se mi sprehajali proti akropoli, je ta punčka malo začela jokati in rekla, Miha rekel si oslička, no in na koncu sem bil jaz tisti osliček in sem jih lepo do akropole lepo prinesel. Ena taka manjša anekdota, ogromno mitov in legend, zagotovo je pa glavna no še enkrat o Heliosu, bogu sonca. Tako da ja, na Rodosu je sonce od jutra do večera. Super. Miha, daj vas še enkrat povabiti naše goste na Rodos. Z največjim veseljem. Na Rodos gremo s posebnim letalom iz Ljubljane, začnemo začetku maja in vse tja do začetka novembra. Vsak teden bo odhod iz letališča Jože Pučnik. Pridemo na destinacijo, tam nas čaka super predstavnica ali predstavnik Kompasa, že na letališču sprejem, gremo lepo v naše namestitve. Namešteni bomo ali v turistični coni Faliraki, Lindos, Rodos, Ixija, Kaliteja, Kolimbija. Ne smemo pozabiti, da je ogromno stvari za otroke tam. Prej nismo omenili, da je čudovit tudi akvapark v mestecu Faliraki. Da imamo ponudbo samo najem, lahko nočitev zajtrkom, lahko je polpenzion za tiste, ki si želijo all inclusive, tudi super all inclusive hoteli, super toplo morje čez celo leto, se pravi že začetku maja se lahko kopamo, prav tako v koncu oktobra, začetku novembra. Kaj bi še rekli, sonce bo, kot smo povedali, Helios nas že čaka tam, super izletki, gremo na čudovit otok, se že veselimo. Miha, prišla sva do konca. Hvala ti, da si bil ponovno z nami v Kompasovi dnevni sobi in da z nami deliš tvoje bogate izkušnje. Moram priznati, da si res specialist za super počitnice na Mediteranu. Hvala tudi tebi za vabilo. Verjamem, da se bova še kam na Mediteran odpravila. Sigurno. To, da se že veselim in lepo pozdravljam vse gledalke in gledalce in če ne prej, se pa vidimo na Rodosu. Čau! Dragi gledalci, to je bilo za danes vse in upam, da se vidimo tudi naslednjo soboto.